Krku so Trebanjci pozdravili člana bronaste reprezentance, ki mu je bil rokomet položen že v zibko. Njegov oče Roman je namreč nekdanji igralec, zdaj pa dolgoletni trener. Odkar vem, z mano hodil na tekme, na treninge, to je prišlo vse spontano in vse mu ni drugega sledilo, kakor to. Miha je športno pot začel v domačem Trebnjem, na katerega je še vedno zelo navezan. Ja, ko vidiš, koliko te cenijo ljudje, se kar malo zamisliš, da mi je tudi malo neroden, ker nisem vedel, da bi kdo to zame vse naredil in res kapo dol Trebnjemu, hvala za to. V mestnem parku so ga pozdravili godba, mažoretke in številni navijači, tudi župan. Stati moramo eno ob drugem in tako bo šlo naprej. A je tako, Miha? Točno tako je. Pa znova do rano bi šlo pa še bolj. Seveda. Te se bodo razveselili predvsem v domačem rokometnem klubu, v katerem ima Miha še vedno močno podporo. V rokometnem klubu Trimo Trebnje dajemo Mihatu še 10 let karijere, potem ga pa vabimo, da se pridruži nazaj, pa da mogoče s rokometnim klubom Trimo Trebnje postanemo državni prvaki. Zarabec je sicer član slovenske reprezentance od leta 2015, na njegovi poti pa ga spremljajo zvesti navijači. Prvič smo ga spremljali lani januarja na Poljskem, no potem pa tudi na poletnih olimpijskih igrah v vseh 14 dni, tako da zdaj še Francija, naslednjo leto Hrvaška. Fantje so res dokazali, da imajo velik srce, da se borijo in mi smo res zelo ponosni na njih, posebej pa na našega sokrajana Mihata. Počitka za 25-letnika ni, saj je že na treningih v celjskem klubu.